Bakula, številka 6, Domen Rožman, številka 7, David Bogadin, številka 12, Gregor Čudič, številka 13, Tadej Sok, številka 17, Ilija Tomič, številka 18, Gašper Krasnik, številka 21, Tinem Leven, številka 22, Andraš Vrtlaver, številka 23, Lucian Fižoleto, številka 24, Aleksandr Špelder, številka 25, Matic Verdiner, številka 26, Žiga Stopal, številka 39, nekdanji igralec Uroš Trupel-Trejgaca, številka 77, Adraš Keter. Potrebno Zoran Nataljev, Ivan Milošević, vodja moštva Matjaž Vrati, izdravel Tomi Matjašić in pa trener spet ga pozdravimo, vsi ga dobro znamo, dobrodošel Sebastian Sović.
Tak o, nasi pełni napadu zaciągają pałonastynnie postawił Randy Bulicz. Po tym kolega Szor, Srybko, Cewicz, Dubesz i Patrów. Wtedy są wygrane. Sevilla poprawia Tudina Aliaszko skupino Domaci. Aliaszko skupina Orly. Rumeni będą prywatni, Rumeni nie zamknąć. Don't you know
Treba izvučiť prvý mostík, izvučenie 4:30 Uroš Štruper. Prva dana na današnje tikmi za Maribor. Izdvajamo dreso Radipa Nebojša Bojić. Zanim dreso. Evo zemlji po druge zanete. Golitek za Maribor, dlaczego igralec 4:4 Aleksander Szpender. 4 dni, Szpender mają 2-3 gałce, widzę teraz kulisty, grosy! Co, zamieć? Osłania, 4 godziny. Szefrosty, Demofeu Dapa, Demofeu!
prekršil za 7 metrov in pa še hkrati tudi izključitev določenega igralca številko 6, izključen je Rok Cvrko. Spet bo se vjeto zgušal Sok in spet vrati Vojić. Evo te aplauz za Vojića! Drugič uspešen Tadej Sok. Drugi pa prvič pozdravimo Martina Podsvečka. Jožeka, en aplauz za dobitnika zlatega titesa, dobro delo bilo, Jože Mrazec! Sem se dopuščal Žan Šol. Šukić. Goste imajo prvič danes 5 golov prednosti. Gremo trošci, ni se ne predalo. Gremo še na tretji zametek. Gremo mi pomagati vaši domači, ki dodati, gremo te še navijati skupaj. Gremo pričemo, prva, gremo te še, vsi skupaj. Držijo, bravo.
Aleksander Szpender. Dribbling Bosman, nagrywa nasz czwarty minut, cyc kupaj. Cena dolana. Ryba Polska w rytmu. Ryba dolana, ryba szejkra, Polska w rytmu. Bardzo powinna zadytka do domaczych ekipa. Ryba wielcy skupaj, pomaga nam bramy. Suspension for player number 77. Kolejka za 2 minuty. Jałca wynika 7-7. Adaś Kieter. Brasil, bravo!
Goste mają piccolo prevasti, gramo Vertice la brava. Osvajanja 12-7, Demozeo, bravo! Demozeo skupaj navija! Si, drži, bravo! Še enkrat, še cela dvorana, skupaj z našimi orli! Gremo snaka, drži, bravo! Pizzeria Sto je priskrbela, da bodo naši na koncu tekme lahko poizkusili njihovo pico v zgodnji dvorani Aule oziroma Hale. Pizzeria Sto.
zručenie 4 do 6 20. Žiga, skupaj. Torej, naši majú dva igralca več za 2 minúty. Predovej, po 8 zavietek, skupaj. Igralca več imamo! Nižna meča! Hej! Vsi, gremo se skupaj! Tako, Nikola Samočer, gremo zdaj!
Prekršek za 7 metrov. Toliko brez izločitve. Vrati pa ne pozabimo, imamo Menca Kljuveka, lansko letnega najboljšega po odskotkih obranjenih 7 metrov, Menc Kljuvek. Uspešen Danes Sok. 4 gole prednosti se daje za 8. Gremo zdaj. Gremo skupaj, cela Koroška. 2 minuti in 10 sekund do konca prvega polčasa. Gremo vsi roke ploskamo. Kot v Bundesligi. Prekršek Tunevic suspension for player 22, torej neprotikatni za igralca številko 22. Andraš Veltaver odpočiva. Do konca prvega polčasa imamo igralca več. Naslednjih 40 sekund. Gremo si! Četič! Igra tako, začetek drugega polčasa. V napadu tokrat prostoročni igralci Maribora. 13-16 rezultat za Maribor. Gremo zdaj skupaj, cela dvorana, kot na koncu prvega polčasa. Pomagamo domači ekipi do novih 2 točk.
Izključenje Zvonimir Oko Kabula. Imamo Kalcareć. Rossi. Potrebno popisati marketing, to je tudi priložnost, da se drugi savez prihlaže naš Jože! Evo aplauz za našega Jožeta! Jože Paleva! Sedmi Kukovski, Rok Cvetko.
dall'allenamento da Fabricon, Jean Solomon. Soldi è allenatori servi grande trascorsi bei consistenza. Dall'allenamento scontri in tutte le settimane.
Dai, si vince! Sì!
Marcin Oxy z the outer line.
1-1, stanowiła materialna mecze Konaria Pice za rotowetni górski regany. Tego pojedynego reklama za Pizzeria Słona Uro.
dovrebbe essere che buon fratello, la sua favola, il patrono Cusue. Szkoda jest raz, Korycianko, Matic Swedinek, on przyznał.
Siema Piłeczko. Do końca piękne,
26 sekund. Imamo čas za zmago. Zaparet. Gospoda Kupovali naslednjo sredo